Obarovano anche i Skylatav novom paketu modernih klasikov, vsak po svoje premikata in širita meje te zbirke. Avtor prvega Raymond Chandler je namreč dobro znan slovenskim bralcem z vrsto prevodov, vendar ni ravno avtor, ki ga bi slehernek takoj oklical za klasika, saj gre za velikega klasika žanra kriminalke in s tem nekako še enkrat upozarjamo, da so tudi popularna literarna dela lahko vrhunska literarna dela. Na drug način pa se naše bralno obzorje širi v branju romana Peruga Lamurgana Delno ženska. Ta roman, napisan v tamilščini, jeziku z juga Indije in preveden prek angleščine, je postal svetovna uspešnica z opisovanjem nečesa, kar se zdi zahodnemu bralcu pravzaprav skoraj da nemogoče. Govori nam reč o nekakšni agoniji srečno zaljubljenega para, katerega sreča pa se začne naglo topiti, ko ugotovita, da ne bosta mogla dobiti otroka. In kar njuna zgodba brez otrok ni družbeno sprejeta, to povzroča nove in nove konflikte. Murugan je tako z neko temo, ki za katero se zdi, da pripada že preteklim časom, opozoril, kako se časi vendarle spreminjajo in zlasti, da niso po vsem svetu enaki.